Takole, tolpa je, družina Pogladič in to kar tri generacije pevcev, pevki, igravcev, kaj še nimate pri vas? Ja, to je najbolj bistveno, da smo zdaj tule tri generacije na odru, to ne vidiš tako pogosto, se pravi, deda Franci, sin hči, pa seveda otroka, vnuka, a ne pa Monja, ki sta tudi začela takle malo gledati, kako se dogaja za odrom, na odru, pa seveda kako se dogaja tudi na sceni. Jo, prav gotovo. Zasluži, da si prav gotovo en aplavz. Kako sta kaj? Imate kaj treme? Niti ne. Niti ne? Super. Pa ti? Ne. Tudi ne? Super. Reč mi, te že kajš na punce zdaj kaj bolj pogleda, ko si na televiziji? Ne. Zdaj pa ne? Ne. Res ne? Veš kaj, kaj pa če bi takole na Facebook malo napisal, da si bil na televiziji, mogoče bi te kjera pogledala, a? Ne vem. Bomo probali? Mogoče. Drugič te vprašam. Ja. Ok, dobro, ok, super, super. Sva se vse pogovorila, sicer pa 23 let ste že na glasbeni sceni. Ja, tako hitro je preteklo naše 23. leto. Marsikdo ne more verjeti, ne, ko nas pogleda, ampak res je, 23 let hitro teče naokrog. Res je, res, ampak takrat sta bila vidva tudi tako mlada, kot sta sedaj, tota dva. In kako je takrat tisti občutek, ko takole, ko si še mlad, stojiš takole prvič na odru med občinstvom? Ja, to je kar taka pot, ki ne veš, se ne zavedaš oziroma kaj te še čaka, ne. Je kar stopiti med ljudmi, pa pokazati, kaj znaš, kaj si natreniral in te potem poti nekako peljejo dalje, se zraven je neko veselje do glasbe in to spontano pride do tega, ne. Prav gotovo, ampak mislim, da pri Pogladičih ni samo veselje do glasbe, je tudi duša in srce. Ja, seveda, to je podaril oče v zibelko nama Mojci pa meni, da je že prepeval pa igral takrat, ko smo še bila v plenicah. Ne? Aha, čakaj, to ga moram pa vprašati. To se lahko tako podari, ta dar? Ja, jaz sem takoj začel, ne, kakor sta že bila tam 5-6 let igrat, ne, in navdušil sem jih, če že kot, mislim, ko je že bila, dve let sta bila stara, če sta se jokala, sem jaz krhe vonko, že pa zašpilo, pa sta se kar nehala jokat, ne. Ja, aha, sem mislil, da sta še bolj. Pa rekel, kaj češ, ne, takoj, ko sta bila drugi razred, si jih dal glasbo na želje, ne, in iz tega, tak bi rekel, nepričakovano, je nastal ta družinski trio Pogladič, ki že res 23 deluje. No, ponavadi pravijo, da iz heca nastanejo deca, ampak pri vas pa iz heca nastale glasbena družina. Ja, zelo sem zadovoljen s tem glasbeno družini, da še je pomladek, ne. In to bi rekel, tako da se jaz, ko sem že star, se še kaj mlad zran počutim. Super, ja, ravno to sem hotel vprašati. Vi še zmeraj takole obvladate veselico, zabavo, ja? Ne problema to, ko imaš harmonke gor, pa ko se vidiš, da je publika, to si za 40 let takoj najžel. Punce ste slišale, ne jamrat. Zgledujte se po ansamblu Pogladič. Dajmo en velik aplavz za ansambl Pogladič.